Dobrodošli v Statfitovih drobtinicah. Moje ime je Lenart Hribovšek in danes bomo govorili o enem izmed možnih vzrokov pojava občutka zategovanja v mečnih mišicah med aktivnostjo ali v mirovanju. Če želite ostati na tekočem z najnovejšimi vsebinami, vas vabim, da se naročite na naš YouTube kanal Kineziološkega centra Statfit. Vzrokov za pojav zategovanja v mečnih mišicah je seveda več. Če pogledamo mišični vzrok, je lahko enkratna akutna poškodba, ki se zgodi na primer pri šprintu. Potem gre lahko za poškodbe preobremenitvene narave, s katerimi se ponavadi soočajo vzdržljivostni športniki ali rekreativci. Potem lahko gre za samo preobremenitev mišice, ki ni poškodovana. S tem se včasih soočajo stoječi poklici, kot so recimo trenerji ali natakarji, in na drugi strani tudi mečne mišice, ki so premalo trenirane, lahko prožijo nek občutek zategovanja. Potem po drugi strani imajo s tem lahko probleme tudi ljudje s krčnimi žilami ali s težavo slabim pretokom telesnih tekočin po telesu. Potem pa lahko vzrok iščemo tudi v organskih sistemih, še posebej v preobremenjenosti ali preaktivnosti nadledvične žleze, ki je povezana z mečnimi mišicami in njena preaktivnost lahko proži tudi neke občutke pretirane zategnenosti. Pri današnji razlagi pa si bomo pogledali, kako je lahko živčni sistem tisti, ki je odgovoren, da se naše mišice bolj zakrčijo in dajo občutek zategovanja, morda tudi pekoče bolečine. In sicer okvarjena gibalna kontrola gibanja naših mišic se lahko kaže kot neke vrste varovalni mehanizem oziroma varovalni spazem. To pomeni, da se mišice okoli živca zakrčijo na način, da ga obvarujejo. To se ponavadi zgodi v okolici živca, ki je nekje na njegovem poteku prizadet. In sicer za naš današnjo razlago je pomembno, da poznamo potek išiadičnega živca. Pogosto je to stanje, ki ga povezujemo z izrazom išias, ki je sicer nadpomenka večjim stanjem, ampak še vseeno gre za živec, ki poteka iz naše ledvene hrbtenice po zadnji strani našega stegna in se potem razveji naprej nekje v okolici kolena na več delov. Te deli seveda uživčujejo različne mišice v naši nogi in tudi kožno tkivo in dajo povratno informacijo v občutkih, ki jih lahko začutimo navzdol po nogi. In če je ta živec na poti nekje prizadet oziroma imamo zgodovino, da je bil živec kdaj poškodovan oziroma nas je bolelo, je to lahko povezano z občutki zategovanja v naših mečnih mišicah, tudi kasneje, ko vsi simptomi, recimo bolečine ledvenega dela hrbta, že izginajo in se šele čez čas potem kažejo, da vse skupaj še ni čisto v redu. Če želimo preveriti, ali je zategovanje naših mečnih mišic povezano z živčnim sistemom, je pomembno, da stestiramo živec in mišico. In sicer prvo, kar lahko naredimo, je, da preverimo, kakšen upor daje recimo naša mečna mišica oziroma skupek naših mečnih mišic. To lahko naredimo skozi različne teste gibljivosti. Potem tudi, če to delamo na nekom drugem, lahko subjektivno ocenimo, ali daje neka mišica večji upor, ali je morda tudi vse skupaj malenkost skrajšana oziroma daje občutek manjše gibljivosti. Seveda pa, če želimo ugotoviti, ali gre za težavo z živčnim sistemom ali mišico, moramo vse skupaj testirati ločeno. Torej, najprej bo potrebno potestirati mišico v položajih, kjer živčne korenine oziroma celoten potek živčne poti ne bo napet, zato da bomo dobili realno oceno, zakaj točno gre. Ko pričnemo z ugotavljanjem izvora naših težav, postavimo mišico v maksimalno raztegnen oziroma obremenjen položaj, nato pa dodajamo in oduzemamo živčno napetost. Se pravi, z maksimalno raztegnenim položajem bomo preverili, ali je morda prisotna neka poškodba mišice, ali je naša težava mišičnega izvora. Tudi ko mišico obremenimo, bomo na ta način lahko videli, ali se pojavijo naši simptomi oziroma naše težave.
S tem, ko bomo pa dodajali in odvzemali živčno napetost, pa bomo videli, ali je tukaj živčni sistem vključen v naše težave, ali je mogoče izvor samo iz strani naših perifernih živcev, v našem primeru iz jadičnega živca, ki smo ga prej omenili, ali je morda povezava mišičnega in živčnega sistema, ali je mogoče samo mišični sistem. Zdaj, tukaj je zelo pomembno, da poznamo položaje, ki maksimalno razbremenijo in maksimalno napnejo naš periferni živčni sistem, a v našem primeru iz jadični živec. To si bomo kasneje tudi praktično pogledali, kako lahko na nekom to naredite oziroma kako stestirate sami. Potem pa je tudi pomembno, če se naše težave pojavljajo samo na eni strani, se pravi na eni mečni mišici. To bi bil lahko primer, da gremo teč za eno uro in po 20 minutah se pojavi neka pekoča bolečina v naših mečnih mišicah, ki vztraja recimo toliko časa, dokler se ne usedamo ali uležemo in potem počasi spusti. V tem primeru je pomembno, da testiramo levo in desno stran primerjalno. Torej najprej preverimo tisto stran, ki načeloma nima simptomov, torej nima težav in opazujemo obseg giba, se pravi obseg giba sklepa, ki bo to določeno mišico potegnil v končni položaj. V našem primeru bo to gleženj. Potem pa gledamo tudi, ali je noga morda malo težja na občutek oziroma ali so mišice na otip bolj trde. Vse to je pomembno zato, da ko preverjamo simptomatsko stran, torej stran, ki ima težave, da lahko vidimo, ali sta strani podobni. Ker če testiramo samo stran, ki ima težave in ugotovimo, da so recimo mišice zelo zategnene, nam to ne pove nič, če ne preverimo druge strani, ker si ne moremo ustvariti neke realne slike. Poleg tega pa je pomembno tudi poznavanje, kakšna je normalna situacija pri večini ljudi, zato da imamo neko referenčno vrednost, s čim se skupaj primerjamo. Ko izvajamo samo testiranje ali testiranje na nekom drugem in ugotovimo, da mišica ni problem, se pravi izolirano jo peljamo v nek maksimalen položaj raztega in ne povzroči nobenih simptomov in jo potem od nje zahtevamo še maksimalno krčenje oziroma maksimalno proženje neke sile. To bi bilo v našem primeru lahko enonožni vzpon na prste iztegnanim in pokrčenim kolenom, zato da zajamamo celo družino mečnih mišic in tudi to ne proži nekih simptomov. Potem pa na drugi strani, takoj ko pa dodamo razteg mečne mišice in položaj, kjer maksimalno napnemo išiadični živec, torej eden izmed takih položajev je lahko dvig stegnene noge, pri čemer izvedemo upogib našega gležnja in temu dodamo tudi upogib vratu, ki malenkost potegne našo hrbtenjačo navzgor in še dodatno napne išiadični živec in se v tem primeru pokažejo naši simptomi, torej recimo pekoča bolečina in ko mi napetost živca spet odmaknemo stran, torej recimo, da popustimo napetost v gležnju ali glavo pomaknemo nazaj in te simptomi izginajo, je to lahko zelo dober znak, da je v našo težavo vpleten tudi živčni sistem. Na tem mestu pa moramo biti pozorni tudi na kvaliteto simptomov, ki se pojavijo in sicer pozorni smo na skrite in očitne simptome. Torej, očitni simptomi bodo tisti, ko bomo mi peljali recimo živčni sistem in mečno mišico v maksimalno napet položaj in dobimo enako mesto simptomov, torej v našem primeru recimo sredina mečne mišice in enak občutek simptomov oziroma enak tip simptomov, v našem primeru pekoč občutek mečne mišice, je to zelo dober znak, da je živčni sistem vključen v našo težavo, vseeno pa so lahko te simptomi zakriti. To pa je v primeru, ko je mesto simptomov, ko provociramo recimo živčni sistem, enako mesto, ki se pojavi po 20 minutah teka, ampak je tip simptomov drugačen, torej da se na mesto pekoče bolečine pojavijo krči ali pojavi dodatno zatezanje mišic, takoj ko pa popustimo recimo napet položaj vratu, torej da vrat omaknemo iz brade, iz prsnega koša nazaj na mizo in se zatezanje mečne mišice zmanjša, je to tak skrit znak
da je v bistvu živčni sistem vpleten vse skupaj, tudi če pri testiranju ne daje nekih direktnih znakov. Očitne znake je lažje opaziti, ampak kako pa bi neki taki skriti znaki pri samotestiranju ali testiranju nekoga drugega izgledali v praksi? Torej, lahko si predstavljamo nekega 40-letnega gospoda, ki ima zgodovino išiasa po desni strani, torej 5 let nazaj ga je bolel ledveni del hrbta, bolečina pa je sevala navzdol po zadnji strani stegna in v mečne mišice. Ta bolečina recimo ni prisotna že 2 leti, ampak vseeno pa potarna, da ko gre teč, recimo ko teče 30 minut, po 20 minutah začuti neko tako pekočo bolečino ali pa mogoče krče v mečni mišici. Zdaj, bil je že na večjih masažah, ampak nekako mečna mišica je en dan sproščena in tudi v mirovanju je sproščena, ampak ko on začne s tekom, se ta bolečina vedno ponovno pojavi. Ko izvajamo na takem človeku test in ga damo v prikazan položaj, kjer napnemo mečno mišico, gospod recimo ne čuti nobenega zatezanja, ne čuti nobene bolečine v mečni mišici. Ko pa dodamo upogib vratu, torej da gremo iz brado na prsni koš, začuti znane simptome oziroma simptome na znanem mestu, ampak ne gre za to pekočo bolečino, ampak samo za večjo zategnjenost. Ko preverimo še drugo stran, ki načeloma ne dela težav, te zategnjenosti ni. In takoj, ko to zategnjenost povzročimo, in gremo s pogledom proti stropu, torej hrbtenjačo malenkost sprostimo in tudi napetost na naše živčne korenine in periferne živce, v tem primeru išiatičnega živca, sprostimo, izgine tudi napetost v mečni mišici. Tukaj gre za primer nekih skritih znakov, ki lahko kažejo na vpletenost živčne korenine v naše težave. In torej, morda bomo morali težavo reševati bolj celostno, sploh če je bila recimo 5 let nazaj za težave z išiasom odgovorna neka desnostranska hernija, bomo morda težave morali tudi zdaj začeti reševati pri ledvenem delu ali pri stabilnosti recimo središča telesa, morda bo težava nekje v poteku kolka. Ampak zdaj imamo vsaj znak, da naše težave niso samo mišičnega izvora in lahko damo tudi napotke, da po vsej verjetnosti samo masaža mečnih mišic ne bo dovolj, lahko pa je zelo pomemben del našega procesa reševanja težav. Torej, če smo v primeru tega namišljenega 40-letnega gospoda ali morda, če ste ugotovili v svojem primeru, vključeno živčnega sistema, se pravi v tem primeru perifernega živčnega sistema v vaše težave, ali bo zdaj nesmiselno izvajati neke masaže na mečnih mišicah oziroma neko terapijo sproščanja mišic, ni nujno, sploh če je težava prisotna dalj časa, kot smo na začetku povedali, bojo mišice skočile v tak protektiven krč, torej v nek varovalni mehanizem. In tudi to bo potrebno za celostno rehabilitacijo oziroma reševanje našega problema reševati lokalno, torej na mestu, kjer nas dejansko zateguje. Ampak v tem primeru, če pa ne bomo naslovili neke težave, zakaj do tega prihaja oziroma zakaj je živec ves čas podvržen nekemu prevelikemu stresu, težave na dolgi rok najbrž ne bomo odpravili oziroma se včasih konča celo tako, da opustimo tisto aktivnost, ki nas je prej navdajala z veseljem, ampak zaradi različnih bolečin tega ne moremo več izvajati. In zdaj, če obnovimo, kako vse skupaj potestirati, najprej testiramo mišico v položaju, kjer je napetost na sam živčni sistem minimalna. Nato pa dodamo napenjanje in sproščanje živčnega sistema v enakem položaju. In opazujemo, če se napetost v mišici povečuje, če se morda pojavijo naši simptomi, če se pojavi krčenje mišice, sploh nekontrolirano. To vse lahko prikazuje, da je vključen živčni sistem, sploh če takrat, ko odmaknemo napetost živčnega sistema, ti simptomi izginejo, potem je to še en bolj jasen znak, da je morda nekaj na tem. Vedno je pomembno, sploh če imamo težave samo na eni strani, da testiramo zdravo,
zdravo in tisto poškodovano oziroma simptomatsko stran, zato ker pri zdravi, recimo nogi, dobimo občutek, kaj je za naše telo normalno in šele potem, ko testiramo tisto prizadeto stran, lahko to primerjamo v nekem kontekstu. Če vse povedano samo na hitro obnovimo, če se srečujemo z nekimi zategnjenimi mečnimi mišicami v mirovanju ali pri izvajanju najljubše aktivnosti, oziroma so prisotni kakšni simptomi, kot je pekoča bolečina, globoka topa bolečina, potem se vedno vprašamo, ali je morda tukaj prizadet živčni sistem in mišice vse skupaj samo varujejo. In ko razmišljamo o tem, probajmo vse skupaj potestirati in sicer na ta način, da najprej potestiramo mišico v položaju, kjer živčni sistem ni maksimalno napet, v našem primeru išiadični živec ni maksimalno raztegnjen in potem to napetost dodajamo in oduzemamo in na ta način preverjamo vključenost živčnega sistema v naše težave. To bi bilo za danes vse. Najlepša hvala za vašo pozornost. Če imate še kakšna vprašanja, lahko pišete spodaj v komentar. Lahko nam pišete tudi na katerega koli izmed naših medijev, na Kineziološki center Startfit ali na lenart.hribovšek. Vabim vas pa tudi, da se ogledate pretekle epizode Startfitovih drobtinic, se naročite na naš YouTube kanal in lahko pa si pogledate tudi različne zapise na našem Startfitovem blogu. Se vidimo prihodnjič.